imamo drugo predstavo in drugače to izrazimo. No in to je tisto, zaradi česar je seveda materinščina še vedno nenadomestljiva in pač prvi jezik. Ne? No, seveda, tako zavest ni enostavno vzdrževati, to racionalno, distancirano, pa vendarle tudi naklonjeno pozornost jeziku. Pravijo, da obstaja več skrbnikov take jezikovne zavesti. Torej, kdo vse mora potem biti pozoren? Družina najprej. Ne? Tu je zelo važno, recimo, da otrok živi v okolju, kjer je odnos do materinščine pozitiven. Kjer je recimo tak, da ni otrok pohvaljen takrat, kadar zapoje angleško pesmico, kadar slovensko zapoje, je pa samoumevno, pa ni pohvaljen. Ne? Torej, že tu recimo se lahko distancira. Da recimo mu ponujamo kvalitetne slovenske slikanice, risanke, ne tiste, ki so Googlovo prevedene iz amerikanščine in kjer že na ravni teh najbolj osnovnih medmetov pridobivajo neko angleško, ponotranjajo neke angleške izraze. Ne reče au, ampak auč. A ne? Ne reče uf, ampak reče wow. Ne? To se je zdaj pač razširilo in že na tej čustveni ravni ne, se pač ta zavest lahko oblikuje drugače. Torej, ne rečemo auč, kadar nas kaj boli, ampak au. Ne? To recimo je tudi ena taka reč. No, seveda, potem recimo delovne navade pravijo, da se tu razvijajo in tako naprej. Skratka, neka pozornost do jezika, veliko pogovarjanja, petje slovenskih pesmi v družini. Sem brala v neki reviji, ali v družine še kaj pojejo z otroki. Ne? Recimo tudi to je nekaj, kar spodbuja tako zavest. No, šola seveda, šola. Vendar bi tu jaz rada poudarila, da šola pomeni celoten šolski sistem, ne samo uboge slovenistke, ki nekaj težijo. Ne? Ampak, to se pravi, celo šolsko okolje, od ravnatelja do vseh učiteljev in seveda tudi šolskih uradnikov, inšpektorjev in tako naprej. Ne? Torej, pismenost, bralno pismenost, potrjevanje jezika, to vse poteka skozi celoten izobraževalni sistem na vseh ravneh, od vrtca do univerze. Tu recimo je pisanje na roko pomembno. Od začetka morajo otroci veliko pisati na roko, ker na ta način ponotranjajo tudi obliko besede in črke. Motoriko vadijo in ponotranjajo izraz. Ne? To se pravi, da je to zelo pomembno. Jaz sem zelo skeptična do zgodnjega učenja angleščine, ne le kinderine, le na začetek osnovne šole, ampak že v vrtce in jasli in tako naprej. Zakaj? Ker otroci imajo težave s slovenskim branjem in pisanjem. Ne? Potem je pa tako, v angleščini se pogovarjajo, pojejo, poskakujejo, se igrajo, v slovenščini se morajo učiti pa brati pa pisati, ne? Kar je težko. Kar pomeni, da se že tu nek drugačen čustveni odnos lahko vzpostavlja. Ne? Tako se nadaljuje. Mednarodna matura, matematika v neki osnovni šoli v angleščini in tako naprej. Skratka, teh primerov je zelo veliko, kjer šolstvo lahko kaj več naredi, kakor naredi. Ampak, kot vidimo, prijav na inšpektorat ni, ne? Oziroma se tam zavržejo. No, mediji. Prebrala sem, da je v Sloveniji okrog 2000 različnih medijev in okrog 3000 novinarjev in novinarjev v narekovajih. Kritično oceno o tem sem brala in pravi ta avtorica tako, vsega, kar je objavljeno, ne moremo imenovati mediji, ki javno objavlja. In vsak javno objavlja še ni novinar. Ne? Nacionalni mediji, nacionalna RTV in njene podružnice uporabljajo kakovosten jezik. Kljub vsem napakam je ta jezik
oskrbljeni, so jezikovni svetovalci, so lektori, so prevajalci, tudi kolegica je tam delala, ne vem, če še, ja, skratka je ena od teh, ki za to poskrbi. To, torej, na te ravni je. Problem so komercialni RTV mediji, a ne? Tisti, ki pač zares delajo, kar želijo, zato da privabijo gledalce, poslušalce, no in tam je cela vrsta stranpoti, recimo resničnostni šovi, ta estrada na teh postajah in tako naprej. No in tam je naštela ta kolegica celo vrsto takih cvetk, dej nehi, vzem si dej off, a se ti je spuzla. Ne, to mirno govorijo v komunikaciji pred javnostjo in take stvari. Torej, problem so ti komercialni programi v medijih, javna glasila, torej tiskana glasila, ki imajo poceni pač izvode, a ne, in so bila nekaj časa brezplačna. Tam je margolilo različnih napak. Tako da to seveda pa je problem in to so tisti novinari v narekovajih. Potem družbena omrežja, sami veste, kakšen jezik je tam, ne? Tako rekoč, več ni podoben slovenščini. Kaj zdaj s tem narediti? Ja, najprej seveda višati jezikovno kulturo in jezikovno zavest, pa ne? Kaj dosti drugega in ozaveščati, kaj spada v nekaj, kar se pa res ne spodobi, ne? Da se izreče javno. Včeraj sem slišala kdaj nekega sogovornika na televiziji, ki je novinar, ki je rekel takole, če bi vas jaz tukaj ozmerjal, pa rekel, da ste kretenka, pa da se vam jaz fuzlal, ali bi me vi prijavili in tožil? Prav, ja, seveda. Prav, no vidite, na internetu se to vsak dan dogaja čisto nekaznovano, ne, in čisto brez posledic. Torej, ta jezikovna kultura ni kultura, ampak je napačno razumljena svoboda govora. Ne? In gre tako za jezik, kot za vsebino. No, toliko o medijih in seveda stroka. Ne? Stroka gotovo tudi ima pomembno vlogo pri tem, in sicer raziskovanje, izobraževanje, strokovna združenja in priročniki. Inštitucije, ki se raziskovalno ukvarjajo slovenščino, so Inštitut za slovenski jezik Frana Ramovša pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Tam je včasih polno delovala, zdaj pa tudi sodeluje naša predsednica Andreja Žele, tudi pri Slovarju slovenskega knjižnega jezika je soavtorca. No. Potem, recimo, so to vse štiri univerze. Povsod imamo slovenistiko. Ljubljana, Nova Gorica, Koper in Maribor. Torej, povsod se da in študirati in raziskovati slovenistiko. Potem so to strokovno-znanstveni tiski in seveda publikacije in priročniki na spletu. Potem je to izobraževanje, je cel šolski sistem zavezan strokovnemu. Profesori slovenščine na osnovnih in srednjih šolah so tudi raziskovalci, imajo tudi doktorate, naprimer Jožef Bek. Ne? Torej, tudi se ukvarjajo na raziskovalni način s temi vprašanji. Strokovna združenja. Osrednje je Slavistično društvo Slovenije, ki združuje vse te skrbnike za slovenščino, ki sem jih prej naštevala in povsod zaznava probleme, organizira pač neke debate in tako naprej. A ne? Lektorsko društvo je tako, veliko tudi društvo slovenskih pisateljev naredi in tako naprej. No, o priročnikih bo kaj več v nadaljevanju povedala kolegica Andreja Žele in sicer takrat, ko bomo mi že izpolnili prvi del naloge, torej naslednji del naloge, to je zdaj kratek 10-minutni praktični preizkus, ki ga bomo potem preverjali s pomočjo rešitve, s pomočjo teh priročnikov, zlasti teh spletnih, o katerih sem govorila. Torej, jaz bi zdaj
v tej fazi prosila kolegico Petra, pa mogoče Rožico, da bi vsaka po eni strani razdelili. Zdaj ne vem, je več kot 25 udeležencev. 22, ja, dobro. Da, da se je, da še vidljivate. Vsaka po eni strani.